Lep pozdrav, sem naturopatinja Erika Brajnik. Danes bi rada govorila z vami o težavi, ki je tretja vrsta raka na svetu in je prva med ženskami, in to je rak na dojki. Vsaka osma ženska na svetu dejansko zboli za rakom na dojki in statistika se samo še viša. Moja ocena je, da je ključna preventiva. Toksemija telesa je tista, ki sprovede, da rak zraste. Rak raste dolgo let v telesu, preden ga mi zaznamo dejansko. Spočetje je veliko prej. Kako si pomagati, kaj delati? Dobra preventiva je kopel iz njivske preslice. Absolutno to skozi podarjam, zato ker tonificira, spodbuja ledvica jetra, da odvajajo toksine iz telesa. In to je najboljša preventiva, kar jih mi poznamo. Naravna in ne more škoditi. Druga stvar je pa obloga. Obloga iz voska. Obloga iz voska je res zelo učinkovita. Ker imam že dosti izkušenj, jaz jo zdaj testiram že 2 leti, preden sem vam jo predstavila. Ma dosti vitalne energije, ma kozmično energijo, ma vibracijo. Jo proizvede čebela, pride skozi čebelo ven ta vosek. Je nabit za pozitivno energijo, za kozmično energijo. Ima zelo močno zdravilno moč, je močna, močna zadevščina, zelo. Kako se mi opazujemo, kako opazujemo našo telo? Dojke ne smejo boleti, ne sme zbadati v dojkah, ne sme boleti. Bradavice se ne smejo spreminjati, niti v barvi ne smejo potemniti, razen če se nasončimo seveda, ne smejo potemniti, ne smejo srbeti, ne sme biti srbečic. Kakršnakoli srbečica je, kakršnakoli anomalija, preveč trde, preveč, damo to gor. To gor se to, ker nas bo. Mi moramo zatreti zadevščino v kali. Predhodno delovati, razumete? Je treba to, te prečisti že samo, če imamo povešane dojke, to tle ti dvigne gor, zato ker tonificira vezivno tkivo. Absolutno. Torej, kako naredimo? Damo gor oblogo, damo čez elastičen modrc in pustimo čez celo noč gor. Kje se mi največ potimo, ker smo v menopauzi? Tle, v prsih. Če se potimo anomalno po noči, damo gor oblogo, ker se bomo nehali potiti. Jetrni jedilnik, ne pozabi. To so ključno je, torej ne sme zbadati, in če smo bliže operirani, ne sme biti nobenega zbadanja, nobenih srbečic, ne pod pazduho, ne. Če ne damo oblogo gor enkrat na eno stran, na sredino, na drugo stran po noči, pomaga, absolutno pomaga, zato ker to je preventiva. Dajmo držati čim bolj čista naša telesa, čim bolj, da se skozi čisti. In boste videli, da tako iščemo zdravje in tako preprečimo bolezen v kali, zatremo v kali zadevščino. Obloge dobite na www.saeka.si, ampak tudi v Ljubljani na Trubarjevo 38, kjer znajo, imajo tudi druge medene izdelke. Hvala lepa in pazite na svoje zdravje.